Prijeten pozdrav. Slovenke in Slovence bo naslednjih 5 let na domačem in mednarodnem političnem parketu uradno zastopal novi 4. Predsednik republike Borut Pahor. Ta je, kot je znano, z dobrimi 67% glasov prepričljivo zmagal v drugem krogu predsedniških volitev, v katerem se je pomeril z dosedanjim predsednikom Danilom Tirkom. Prisegam, da bom spoštoval ustavni red, da bom ravnal po svoji vesti in s svojimi najboljšimi močmi deloval za blaginjo Slovenije. Tako je na slavnostni seji, s katero so počastili tudi prihajajoči dan samostojnosti in enotnosti ter 20. obletnico delovanja državnega zbora, zaprisegel novi predsednik republike. V svojem prvem predsedniškem nagovoru se je Pahor dotaknil težkih sedanjih razmer in omejene potrpežljivosti ljudi, o čemer po njegovem zgovorno tudi pričajo demonstracije. Socialno najbolj šitki se utepajo zgolj še svojega dostojanstva. Nekateri pa se že počutijo, kot da so oropani še tega. Razmere so torej izjemno zahtevne, vendar bi želel danes takoj poudariti moje osebno stališče in prepričanje. So tudi premagljive. Zato si bo prizadeval doseči enotnost politike, saj lahko, kot pravim, odločitev naše generacije zaznamuje usodo mnogih naslednjih, od tega pa je odvisen tudi uspeh reform, ki so nujne za naš obstoj, še dodaja. Zavračanje ukrepov je bilo in je mestom še vedno veliko krat povezano z vtisom, da te nenakosti in nepravičnosti ti ukrepi ne odpravljajo, ampak da jo celo ščitijo. Ta občutek sicer ni bil vedno upravičen in ni tudi sedaj. A naša naloga je, da ta občutek odpravimo v celoti. To je naša naloga ultimativnega značaja. Sejo državnega zbora, na kateri je bila slavnostna govornica podpredsednica državnega zbora Romana Tomc, so sicer zaznamovali tudi manjši protesti in poostreni varnostni ukrepi. Policija je namreč skoraj hermetično zaprla okolico parlamenta. V Sloveniji smo praznovali dan samostojnosti in enotnosti v spomin na pred 22 leti razglašenimi rezultati plebiscita, na katerem se je dobrih 88% vseh državljanov odločilo za samostojno Slovenijo. Zato so po vsej državi potekale številne prireditve. V novomeški občini je bila proslava zelo aktualna, saj so novomeški gimnazijci s predstavo Kje domovina si opozorili na težko situacijo, ki je danes v Sloveniji. Novomeški župan pravi, da je še kako pomembno, da se spominjajo obdobja, ko je nastajala naša samostojna država. Dejstvo je, da samostojna država živi 21 let. Danes lahko smo priča težkim razmeram v naši državi, to da, če pozabimo še menike, datume, v kateri se je rojevala naša država, potem smo dejansko izgubili vse. Želeli pa smo poudariti v proslavi, da domovino ima vsak od nas, država pa ni nekaj samo po sebi umevnega. In to, da imamo danes Slovenci svojo državo, dolgujemo številnim generacijam, ki so si zanjo prizadevali od srednjega veka dalje. Predstavo sta izvedla gimnazijska gledališka skupina Goga in gimnazijski pevski zbor. Do zdaj žal smo vsako leto slabili. Upam, da bomo od letošnjega leta naprej, od letošnjega praznika naprej, dejansko se bo zadeva preokrenila in da bomo dejansko zaživeli nekoliko boljše, kljub temu, da zategujemo pas. Gre za nekak prerez tega, koliko so prispevali puntari, uporniki, umetniki, literati, borci za svobodo, politiki, kaj vse so prispevali za to, da imamo danes samostojno državo. Demokratična in svobodna država namreč zdaleč ni samoumevna, dodaja Petakovičeva. Občina Brežice želi gostom iz bližnjih Term Čatež predstaviti lepote in dobrote Posavja, predvsem vinorodno Bizeljsko. Projekt so poimenovali Vrata turizma, simbolizira pa jih mestna hiša z novo ponudbo. Njene odprtje so popestrili z rokodelskim sejmom. Za slabih 400 tisoč evrov vreden projekt jim je uspelo pridobiti evropska sredstva, tako da obveznost občine znaša le 140 tisoč evrov.
Šlo je za obnovo te naše mestne hiše, v kateri smo na novo pridobili vinoteko, trgovinico z domačimi izdelki, protokolarni prostor in še en prostor, kjer lahko predstavljamo filmček o celotni ponudbi Posavja. Do zamisli za ta projekt so prišli. In dejstvo je, da Posavje dejansko vinarstvo nekako združuje, prav tako pa seveda lokalna pridelava tako lokalnih dobrot, hrane in pa tudi rokodelcev. In tudi na osnovi tega smo preko LASA, lokalne aktivne politike, uspeli pridobiti ta evropska sredstva. V prenovljeni mestni hiši je vinskim vitezom in vinski kraljici še posebej pri srcu vinoteka, kjer se bo predstavilo čez 30 vinogradnikov in vinarjev z tukajšnjega območja, se pravi iz Bizeljskega, iz Dolenjskega, in bodo skupaj predstavili svoja odlična ter izjemno kvalitetna vina. Projekt zagotavlja tudi eno delovno mesto. Mi že imamo eno deklico, ki se je kar dobro znašla, zdaj jo bomo še usposobili, da bo znala tudi predstaviti vsa domača vina oziroma vsa posavska vina, ki jih imamo, tako da ja, predvideva človeka, ker projekt brez človeka ni nič. Vrata turizma lahko na stežaj odprejo le zainteresirani vinarji in turistične kmetije. V projektu jih je samo z Bizeljskega več kot 40, ki se bodo trudili privabiti goste. Večina podjetij v metliški občini bo, kot kaže, pozitivno zaključila letošnje leto, a le z minimalnim dobičkom. Bilo je naporno leto, polno negotovosti, so ocenjevali metliški gospodarstveniki, zbrani na tradicionalnem prednovoletnem srečanju županov. Gospodarske razmere v občini niso rožnate in vsako delovno mesto je dragoceno, saj beležimo skoraj 16% brezposelnost, pravi župan Darko Zevnik. Smo sicer letos imeli dve takšne svetle izjeme, to je odprtje obrata domačega vrta v prostorih Beti in pa odprtje nove linije v vinski kleti Metlika. Vse ostalo je pa nekako na nivoju prejšnjega leta. Upamo, da se bo vsaj v prihajajočem letu stanje malce izboljšalo. Razmere niso dobre, vendar število obrtnikov v naši občini je približno na enakem nivoju, tudi približno enako število zaposlenih imajo, vendar dela je izredno malo, posle so se zmanjšali. Še posebej težko je v storitvenem sektorju, saj je kupna moč v Beli krajini vedno manjša, pravi Križ. To občutijo tudi v tamkajšnjem podjetju gostinstvo in turizem. Res je, težko leto je bilo. Mi smo majhno podjetje, storitveno, in storitve so prve, ki občutijo, da tudi dejansko v proizvodnji ni tolikega dela, in storitve so posledično, da tudi pri nas je manj povpraševanja, kot je bilo leto poprej. V kovinski galanteriji Magovac, ki zaposluje 18 ljudi, pa so kar zadovoljni z letošnjim letom. Zaključujemo kar pozitivno, in sicer nas navdihuje to, da možnosti razvoja še vedno obstajajo, vendar vsekako smo še vedno previdni pri odločitvah, posebno pri investicijah. Tudi v Metliški Kolpi bo letna bilanca pozitivna. Tako da, kar se tega vidika tiče, smo zadovoljni, se pa zgrenkobo oziramo v letu 2013, ker kogarkoli vprašam, nobeden ne zna odgovoriti, kaj bo v letu 2014. Na slovenskem trgu so letos zabeležili velik padec prodaje. Na srečo pa 80% proizvodnje izvozijo na druge trge, kjer pa beležijo rast prodaje, dodaja Kulovec. V sevniški občini so letos veliko denarja namenili za ureditev komunalne infrastrukture. V spredju so bile predvsem naložbe na področju kanalizacijskih omrežij. Letos so uredili sekundarno kanalizacijo v Sevnici in Boštanju. Naložbo, ki je bila vredna 1,7 milijona evrov, sta financirali Evropska unija in država. To je nadgradnja čistilne naprave in primarnega omrežja, dograjeno je in hkrati sanirane ceste nad samo to kanalizacijsko mrežo, tako da so tudi ulice v nekoliko lepši podobi tam, kjer se je to gradilo. Na listi so namenu predali rastlinsko čistilno napravo vredno slabih 70 tisočakov. Namenjena je čiščenju komunalne vode iz Tončkovega doma in Jurčkove koče, njena zmogljivost pa je 49 populacijskih enot. Na Orehovem nadaljujejo gradnjo okrog 700 tisočakov vrednega kanalizacijskega sistema in čistilne naprave, ki je bila zaradi težav z izvajalcem del, podjetjem CM Celje, prekinjena. Dela, ki naj bi jih zaključili do konca junija 2013, zdaj izvaja komunala Sevnica.
Sicer pa je bila letos zaradi dolgega sušnega obdobja na preizkušnji oskrba s pitno vodo, poudarja župan. In izkušnja je, da tam, kjer je javna vodooskrba, ki jo izvaja podjetje Komunala Sevnica, je ta bila uspešna in ni bilo večjih težav pri zagotavljanju pitne vode tudi v najbolj sušnih dneh, kar nam je vsem skupaj zelo v ponos. Letos so precej sredstev vložili v ureditev vodovodnih sistemov. Tako je v občini le še malo zaselkov brez dostopa do pitne vode, dodaja. V novomeškem zdravstvenem domu, kjer so v zadnjih 4 letih pospešeno vlagali v obnovo in opremo, so pred novo veliko naložbo. Prek mestne občine so se namreč letos prijavili na evropski razpis za energetsko sanacijo stavbe v občinski lasti in, kot kaže zaenkrat, so bili uspešni. Energetska obnova je nujna, zatrjuje direktorica zdravstvenega doma Milena Kramer-Zupan, saj bodo z njo ogromno privrčevali na stroških ogrevanja in elektrike. Skupna vrednost prijave na razpisu je bila 1.300.000 evrov. Približno polovico teh sredstev bomo dobili torej iz skladov Evropske skupnosti, preostalo polovico pa pač bomo morali zagotoviti sami, kajti mestna občina Novo mesto kot ustanoviteljica je zgolj v našem imenu prijavila projekt. Glavnino del naj bi končali prihodnje leto, sicer gre pri dvoletni obnovi za prezračevanje, torej za projekt prezračevanja zdravstvenega doma, za projekt plinske kotlovnice in pa za projekt fasade, prenove fasade. Tako da kar obsežna zadeva, na ta način bomo tudi izpolnjevali pogoje za energetsko izkaznico. Kljub temu, da so bili neuradno obveščeni o uspehu na razpisu, tako Kramer Zupanova, pa sprejeti proračun zdravstvene blagajne ni najboljša popotnica. Kar za celih 6%, 6,1% naj bi se znižala sredstva v proračunu zdravstvene blagajne za drugo leto, se pravi posledično bomo takšna znižanje doživeli tudi vsi zavodi in seveda to pa zna bistveno vpliva tudi na samo, ne samo investicijsko, tudi tekoče poslovanje zdravstvenih zavodov. Skupščina Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije je, kot je znano, sprejela znižanje sredstev, ki ga mora zdaj potrditi še vlada, a minister se s takšnim proračunom ni strinjal. Po kratkem predahu nadaljujemo na Mirni, kjer resno razmišljajo o napeljavi daljinskega ogrevanja in o promociji Bizeljskega, ki ga bodo podprli tudi z izdano monografijo. Les je strateška surovina, o kateri se v zadnjem času čedalje več govori. Na Mirni tako razmišljajo, da bi po vzoru nekaterih občin uvedli daljinsko ogrevanje na lesno biomaso. V projekt Dolb Mirna bi v prvi fazi lahko vključili vse mirnske bloke okrog nekdanjega preventa, šolo in vrtec, zdravstveni dom, pošto in nekaj individualnih hiš. Želja potem, da pridemo do cenejšega ogrevanja, je vsekakor tudi pri nas zelo prisotna. Mi imamo kar nekaj javnih objektov, šola, vrtec, potem je tukaj zdravstveni dom, pošta, vse je v neposredni bližini, vse je zelo močno koncentrirano. Poleg nižjih stroškov ogrevanja je pomemben tudi ekološki vidik. Kaj da govorimo o obnovljivih virih energije, ne, pri lesni biomasi, in zdaj lesna biomasa, temu rečemo, da je CO2 neutralna, to pomeni, da se enaka količina ogljikovega dioksida proizvede, če mi les skurimo, ne kot pa če bi ta isti les zgnil v gozdu. Prva ocena naložbe je nekaj več kot 500 000 evrov. Na voljo so nepovratna sredstva v okviru razpisa Dolb 3, kjer občina ne more kandidirati za to vrstna sredstva, ampak so po tem razpisu upravičeni do sredstva zgolj gospodarske družbe. Tako da klele je pač pod praviloma pri manjših občinah z podelitvijo koncesije. Na Mirni bodo proučili možnosti za podelitev koncesije ter na podlagi ugotovitev naročili izdelavo dokumenta identifikacije investicijskega projekta, ki bo podlaga za vse nadaljne aktivnosti za uresničitev projekta. Društvo za promocijo Bizeljskega, v katerem je 10 tamkajšnjih vinogradnikov, je izdalo monografijo Bizeljsko Sremič. Knjiga je kot del projekta Vrata turizma sofinancirana s pomočjo Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja. Napisal jo je publicist in novinar Drago Medved. Na območju levega brega Posavja je obdelal kulturno dediščino. In pa predvsem vinogradniške lege, opise bizeljskih vin,
kako je do njih prišlo, kaj je vse ta tradicija prinesla, predvsem pa kakšno je bizeljsko vino danes. Osnovni namen knjige je, kako Bizeljanci promovirajo svoje vino in tradicijo. Pred več kot 100 leti so ravno na Bizeljskem pripravili prvo razstavo o trti in vinu v Sloveniji. Ko so se letos septembra tega spomnili s podobno prireditvijo, je dozorela ideja, da je vse te zgodbe treba zapisati v knjigi. Želim, da bi jo prebrali vsi Bizeljanci, zato ker bodo v njej prepoznavali svoje korenine, pa seveda tudi ostali bralci po Sloveniji, da bojo spoznali ta čudovit košček Slovenije. V društvu za promocijo Bizeljskega pravijo, da je projekt Vrata turizma dobro zastavljen, uspeh pa je odvisen le od njih samih. No, vendar jaz sem zelo optimističen, je to, da Hrvaška prihaja v Evropsko unijo, te meje se bodo počasi sprostile, stare poti, ki so bile že prej vzpostavljene, se bodo mogle na nek način nazaj vzpostaviti in jaz mislim, da zdaj je ta prav trenutek za kaj takega. Monografija je izšla v nakladi 500 izvodov in bo zainteresiranim bralcem na voljo brezplačno. V začetku letošnjega leta so se v Črnomlju lotili celovite obnove notranjosti njihove župnijske cerkve svetega Petra, katere zgodovina sega v leto 1228. Prenovo so končali in ob letošnjem božiču je cerkev zasijala v novi podobi. Obnovili so vse, od beleža, električne napeljave in ogrevanja do kamnitih tlakov. Cerkev je dobila svojo mogočnost z pravim belokranjskim kamnom, ki je bil položen tukaj že vsaj pred 200 do 300 leti ali še starejši. Po vzoru dveh ohranjenih so domači mojstri iz belokranjskega hrasta izdelali tudi lepe nove klopi, ročno rezbarjene. Sploh je, lahko rečemo, da je cerkev pridobila na svoji sakralnosti, svoji enotnosti v vsej baročni arhitekturi, kakor jo sama stavba predstavlja. In ko človek vstopi noter, začuti neko harmonijo in enotnost. Poseben pečat pa notranjosti cerkve dajo orgle, ki jih je kot svoj opus številka 38 pred 130 leti izdelal takrat največji orglar na Slovenskem, Franc Goršič. Zanimivo je, da takrat v kroniki piše, ko so jih naročili in jih tudi pripeljali sem, so ugotovili, da je kor premajhen, zato so morali takrat povečati kor. Gre za ene največjih orgel v Beli krajini, ki so po zadnjem restauriranju leta 2000 po mnenju koncertnih mojstrov najbolj primerne orgle v Beli krajini za koncertno izvajanje. Na njih rad zaigra tudi mladi belokranjski virtuos na klavirju in orglah Blaž Pavlakovič. Na teh orglah sem začel svojo orglarsko pot in zagotovo si zaslužijo, da jih ohranjamo še naprej. Vsake orgle imajo specifičen register, barve tonov in zahtevajo specifičen pristop k igranju, pravi Blaž. Je pa se potrebno zavedati, da je potrebno imeti do vsakega inštrumenta, ki ga igramo, spoštovanje in ga tudi razumeti. Tako tudi 130 let stare orgle, ki kraljujejo v Črnomalski cerkvi. Tudi letos so v Trbanskem Trimu pripravili natečaj za najbolj noro zamisel leta, ki pa je tokrat potekala nekoliko drugače, glavne nagrade pa niso razglasili. Zaradi situacije na trgu, kjer je treba spodbujati ljudi, da stopijo skupaj, so letos nekoliko spremenili pravila igre, poudarja predsednik komisije. Smo se odločili, da letos izkoristimo duh skupine, duh tima in da so prijavljeni predlogi iz skupine ljudi, ne posameznikov. Na natečaj se je prijavilo 9 skupin, a glavne nagrade ni prijela nobena. Ker nekako so bile vse ideje v neke v smeri uporabnih rešitev, mi pa smo iskali bolj drzne in inovativne, vendar je bila ena ideja, ki je dobila posebno priznanje za realno virtualnost. Gre za zamisel skupine, ki se je poimenovala Gorski škratje. Naša ideja je bila predvsem stališča znanstvene fantastike, ko smo vsi pač malo nori na te vrste, zvrsti filmov in iz tega pa tudi šla ta ideja, pač da se naši paneli oblikujejo v tej smeri. Leto 2012 je bilo sicer za Trimo precej zahtevno, izpostavlja glavna direktorica. Predvsem zaradi tega, ker so se investicije še naprej zniževale. Mi smo prihajali na trg z novimi produkti, vendar stop na nove trge traja kar dolgo obdobje. Koncem leta pričakujemo pozitiven izid iz poslovanja, vendar skupen izid bo negativen.
Prihodnje leto pa so si zastavili načrte v okviru letošnje realizacije, pričakujejo pa, da bo leto prav tako izjemno zahtevno. Člani športnega društva Grič Vasice pri Črnomlju so pripravili tradicionalni nočni pohod do podzemne jame Grdanji Skeden, ki so jo vnovi spremenili v pravo koncertno dvorano. Okrog 400 pohodnikov se je tik pred nočjo zbralo v vasi Grič in se po gozdni učni poti, ki so jo pred nekaj leti uredili člani društva, podalo do uro hoda oddaljene kraške jame, kjer so za njih pripravili 15 metrov pod zemljo čarobni božični koncert. Božička je noč in zvoni. Med apnenčastimi kapniki, ki jih je stoletja ustvarila narava, so pohodniki uživali ob petju legendarnih fantov s praprotnam, ki so prepevali tako slakove kot božične pesmi. Tako čudovita publika v tako prečudoviti jami in vzdušje tako primerno, predbožično bi lahko rekel, da smo res prav uživali, ko smo lahko peli. Skupaj z njimi in dekliško skupino iz Doblič pa so prepevali tudi pohodniki, ki so skoraj do zadnjega kotička napolnili podzemno jamo. Vsi udeleženci koncerta, še posebej tisti, ki so prvič doživeli to vrstne čarobne trenutke v podzemni jami Grdanji Skeden, ki je naravni spomenik državnega pomena, so bili navdušeni. Vsako leto je več ljudi, družimo se in ta jama je res ena taka povezovalna v Beli krajini. Vidim, da prihajajo ljudje tudi od drugod, tako da res je čudovito. Največ ljudi je prišlo danes. Bil je pravi dan, škoda, da ni bilo snega. Na pohodu res ne, a v gozdu pred podzemno jamo je bilo ravno dovolj snega, da je bila božična pravljica še lepša. Sveti Štefan je v severni in srednji Evropi zavetni kon in živine nasploh, zato v številnih krajih potekajo žegnjenja kon. Tudi prostovoljno gasilsko društvo Dolenja Stara Vas je v sodelovanju z občino pripravilo tradicionalen blagoslov kon. Tokrat so jih našteli 154. Štefan dan ali Štefan je velja za praznik z najdaljšo tradicijo na Slovenskem, letos pa je žegnanje kon po starih zapiskih v Doleni Stari Vasi potekalo že 154-ič po vrsti. Za Šentjerne tukaj je naše polje, ima veliko konj, bolj so žveno upustili, pa imajo konje. Sigurno so udeleženci ne samo tisti, ki so rejci, ampak se tudi mnogo jahačev, da rečem, sposodi konje in gredo v to povorko. Konjeniki na čelu s praporščakom Jožetom Hostom so se s hipodroma odpravili proti Dolenji Stari Vasi. Ja, to je že malo tradicije prheš, tako da v bistvu s tradicije pa tudi, da je blagoslov konj. Zdaj, jaz sem vesel, da se ohranja, čeprav je v sami panogi konjeništvo je trenutno edini motor, ki to panogo poganja, je ljubezen do konj. Pred cerkvijo je konjenike in njihove lepotce blagoslovil šentjernejski župnik Anton Trpin, ki to počne že 25 let. Nekateri so celo predlagali, da bi simbol Šentjerneja v prihodnje predstavljal tudi kon. Ko smo zbirali simbol Šentjerneja, je v letu 95 prevladal petelin. Mogoče pa je tudi to res, da smo tudi po konjih, imamo neko tradicijo in mogoče je tudi prav, da bi bil simbol poleg petelina v našem grbu, zastavi ali še kje drugi. Domačini in gasilci so tudi letos poskrbeli za pogostitev obiskovalcev od blizu in daleč. Od Mirne peči do Frate in nazaj z namenom. Odlični mirnopeški kolesar Blaž Jarc je bil pobudnik dobrodelnega pohoda za Zalo. 7-letno deklico s cerebralno paralizo. Številni udeleženci pohoda so za Zalo darovali prostovoljne prispevke, Jarc pa je podaril tudi dres profesionalne nemške ekipe NetApp s podpisi vseh njenih kolesarjev. Nekaj mesecev je počival v omari, je čakal, da pride na plano z dogodkom in no, danes smo tukaj. Odziv je
neverjeten. Ja, tukaj smo pa sploh pozitivno presenečeni. Nismo nikoli verjeli, da se bo odzvalo toliko ljudi. No. Tako da super, super. To zelo pozdravljamo, predvsem vse humanitarne akcije so pohvale vredne, predvsem je pa to pomembno, če pride iz naših krajev. Ne. In mislim, da tukaj je treba res pozdraviti tudi to akcijo Blaža, kajti on se je odločil, da bo pomagal tudi na naši občanki in s tem je dokazal, da je poleg tega, da je velik športnik, je tudi velik človek po srcu. Mlada Zala je učenka prvega razreda mirnopeške osnovne šole. Rekel sem mi, da hočem organizirati en dobrodelni dogodek in da bi rad, da je dobrodelj, da se zbran denar nameni za občana Mirne peči. Zbranim izkupičkom bodo Zali omogočili uporabo nove oblike terapije za zdravljenje otrok s cerebralno paralizo. V Škocjanskem Zavinku, ki mu mnogi pravijo tudi Dolenjski Betlehem, je tudi letos praznično. Že 16. leto zapored so vaščani namreč okrasili celotno vas in tako obiskovalcem pričarali pravo božično vzdušje. Z nekaj več kot 6 kilometrov svetlobnih cevi so tudi letos osvetlili številne figure. Vidimo tudi premikajoče se stvari, tako da dva žagata drva, potem mlinar nese moko v mlin ali pa iz mlina, ne. Potem razne risane junake, od ledene dobe, packa džona, potem smrtco in tako naprej. Ne. Letos so sicer opustili tradicionalne ure pravljic za najmlajše, žive jaslice in božični vlakec. So pa včeraj pripravili tradicionalni božično-novoletni koncert, s katerim so počastili dan samostojnosti in enotnosti. Po besedah vaščanov in obiskovalcev je vzdušje v Zavinku tudi letos prijetno in zelo praznično. Jaz mislim, da vzdušje je enkratno, tako da ljudje morajo priti pogledati in bojo tudi oni sami začutili to vzdušje, kakšno super vzdušje je tleno. Domače, nostalgično spomina na otroška leta, lepo je. 6. januarja Zavinčani pripravljajo še tradicionalno koledovanje, nastopili bodo fantje z vasi. Od 26. decembra do 2. januarja je v Sloveniji dovoljena uporaba določenih pirotehničnih izdelkov. Tako uradni prodajalci kot policija pa opozarjajo, predvsem na previdno uporabo. Obiskali smo eno od prodajalen s pirotehniko, kjer opažajo, da je v zadnjih letih povpraševanje nekoliko manjše. Imamo male proizvode, fontane, vulkane, rakete, rimske svečke, večstrelne ognjemetne baterije, pištolsko municijo, pištole. Največ kupujejo drobne proizvode, potem pa razne rimske svečke, rakete. Največ gre pa verjetno večstrelne baterije, katere so tudi najbolj varne za uporabo. Torej, dovoljena je uporaba pirotehničnih sredstev, po domače rečeno petard in raket. Policija prav tako svetuje, da mladostniki uporabljajo pirotehnična sredstva v prisotnosti staršev, prodajalci pa? Svetujem, da naj pirotehniko kupujejo pri uradnih prodajalcih, kateri imajo vsi dovoljenja za prodajo in hkrati tudi potrebna znanja, ki jih lahko posredujejo kupcem. Potem naj upoštevajo varnostna navodila, ki so na izdelkih in naj bodo videvni pri uporabi pirotehničnih izdelkov do ljudi in živali. Zakonsko kršenje uporabe pirotehnike predvideva tudi finančne posledice. Sankcije za fizično osebo so najmanj 400 evrov, vkolikor gre za neupoštevanje zakonodaje, kot na primer metanje petard v bližini bolnišnic, to je recimo tak transparenten primer. Na drugi strani pa imamo recimo tudi sankcije za pravne osebe. Pravna oseba je lahko kaznovana z 3000 evri. Izdelke, katerih glavni učinek je pok, je poleg bližine bolnišnice prepovedano uporabljati tudi v strnjenih stanovanjskih naseljih, zgradbah in vseh zaprtih prostorih, v prevoznih sredstvih za potniški promet in na površinah, na katerih potekajo javni shodi in javne prireditve. Ob izteku starega leta nam dovolite, cenjene gledalke in gledalci, da se vam v imenu televizijske hiše, vaš kanal in v imenu ekipe Novic tedna iz srca zahvalimo. Za vašo pozornost v upanju, da jo bomo v enaki meri ali še večji deležni tudi v naslednjem letu. Novo leto pa naj vam prinese zdravja, dobre volje in medsebojnega prijateljstva.